Jo, danes smo za vas en lovski TikTok, tako da če te to zanima, potem glej do konca. Zdaj smo eno uro iskali novo lokacijo, kam se gremo potapljati, ko smo zdaj najdeli en plesič. Pogledal sem z dronom, če so okoli skale pod vodo, da ne bo spet mjuka, tako da zdaj smo se naštima, zdaj se pa oblečemo. Opa, v vodo! Večerja bo! Kaži to Marcino od bliz, ajde. Lega, no. Naslednji dan, nažalost, nismo imeli take sreče z vremenom, je bilo pa zelo zanimivo, ker je nad nami bil snežni metež, mi smo bili pa pod vodo in smo lovili. Je bilo pa veliko toplej, kot zunaj. Na tej lokaciji smo imeli ogromno sreče, videli smo full rib in tudi veliko smo jih nalovili, tako da lačni nismo bili. No, tukaj lahko vidite, to je največja sipa, ki sem jo kdajkoli v življenju videl pa ujel in še zdaj imam njeno kost doma, ker je gromozanska. Itak pa ni jačega, ki sveža vljubljena hobotanca. Tale trip je minil ful preveč hitro, tako da upam, da ga hmalo ponovimo. Bye!